Imate tudi vi 101 vprašanje o Bogu? Ali posmrtno življenje res obstaja? Zakaj oče Jezusa ni rešil s križa? Ali si stvarjenje in evolucija nasprotujeta? Če je Bog dober, zakaj je ustvaril zlo? 101 vprašanje, 101 odgovor, 101 priložnost za utrjevanje vere, izboljšanje odnosov, širjenje obzorij. Poišči odgovor na svoje vprašanje.